Bi ja. Zalego pa še kakšno uro odspala, ne? No, ja, nimajo to srečo pa lahko, ampak a si danes kaj sanjal, Bastian? Ja, lej, da me sodelovka ne sprašuje, kaj sem sanjal in da mi bo razložila, kaj moje sanje pomenijo. Mislim, lej, no, lej, ampak tukaj berem, da sanje, recimo vodi ti, ki si ribič, ne, pomenijo, da si sredi čustvenega obdobja. A bejš, tako, fino, pa recimo, če sanjaš o mirnem jezeru ali pa igrivem potočku, pomeni, da si na pragu ljubezenskega odnosa. Mislim, zdaj, če že tako nekaj sem sanjal, kaj pa če sanjaš, recimo, da ti da malo naloge, ker če si tako brihtna, ne, in to znaš, kar cenim, če sanjaš, recimo, o ljubezenskem odnosu v bazenu, s tremi voditeljicami dnevnika, kaj pa to predstavlja? Kakšen globi pomen, mogoče? Ja, odvisno, so bile voditeljice z nacionalke ali z komercialne televizije? Po moško, mešano. Ne, potem pa nimam pojma, v bistvu je to kar je, no, to kar si sanjo in ti, Bastian, res rabeš doktorja. Pa morda še kdo od vas, ampak naj sanje postane resničnost, a? Radio Hit. V dobri družbi z Budilkarji.